Lepo pozdravljeni v rubriki Znano, neznanem. Nos je po ugotovitvah nekaterih raziskav najstniških samopodob del obraza, s katerim je večina najstnikov najmanj zadovoljnih. Nekaterim se zdi prekratek, drugim predolg, tretjim preveč navihan, četrtim kljukast. Zakaj ga pravzaprav imamo? Nos je organ, s katerim dihamo in ovohavamo. Medtem, ko je prva funkcija, dihanje, nujna za življenje, pa je druga, voh, v času, ko imamo hladilnike za shranjevanje hrane in dovolj vode za telesno higieno, postala manj nujna. Voh je eden od naših petih čutov. Pri vohanju z receptorji v nosu zaznavamo prisotnost plinov v dihanem zraku. Skozi ves razvoj človeka je bil voh zelo pomemben za iskanje in ocenjevanje hrane, pri izbiri partnerja ter za zaznavanje bližine plenilcev ali plena. Zaznavanje vonja vse v našem delu sveta ni več bistveno za naše preživetje, saj redko naletimo na pokvarjeno hrano. Ljudi pa ne ločujemo po njihovem telesnem vonju, saj ga prekrivajo deodoranti in parfumi. Nos kot eden od čutilnih organov je zato postal zapostavljen. Voh kot eden od petih čutov, ti so poleg vonja še vid, tip, okus in sluh, pa ne več bistven za ohranjanje življenja. Vsaj zdi se tako, a v resnici nos kot čutilo in voh kot čut še igrata v našem življenju večjo vlogo, kot si mislimo. Kot so nedavno ugotovili raziskovalci z Rockefellerjeve univerze v New Yorku, je človeški nos sposoben ločiti najmanj bilijon različnih vonjev. To je bistveno več, kot so našemu nosu pripisovali doslej. Do te raziskave, katere rezultati so objavljeni v eni od zadnjih številk revije Science, je veljalo, da lahko ljudje ločimo le okoli 10 000 različnih vonjev. To je voh uvrstilo daleč pod sposobnosti ostalih čutov, zlasti vida in sluha. Pri vidu namreč zgolj 3 receptorji naše oko loči kar nekaj milijonov odtenkov barv. Uho pa razlikuje okoli 340 000 različnih zvokov. Nos, ki voha s pomočjo kar 400 receptorjev, se je tako zdel precej neučinkovit. A omenjeni raziskovalci so zdaj ugotovili, da smo nosu in njegovim sposobnostim delali krivico. Zakaj? Preprosto zato, ker temu nismo namenili dovolj raziskovalne pozornosti. Zadnje temeljite raziskave sposobnosti človeškega voha so bile pred sedanjo raziskavo opravljene skoraj pred 100 leti, okoli leta 1920. Zdaj pa so raziskovalci nosu namenili novo pozornost in presenečeno ugotovili, da loči kar bilijon različnih vonjav. Kako so to ugotovili? V raziskavo so vključili 26 posameznikov. Ti so morali vonjati, kar so jim ponudili. Ponudili pa so jim mešanice narejene iz 128 različnih molekul vonjev. Mešanice so razporedili v skupine po 30. V teh skupinah pa so bili vonji z zapleteno mešanico molekul. Namenoma so bili taki, da niso bili zlahka prepoznavni. Večinoma so bili neprijetni ali pa čudni, je priznala Leslie Voschel, ki vodi laboratorij za neurogenetiko in obnašanje na Rockefellerjevi univerzi. Želeli smo, da bi ljudje ob enem takem nenavadnem vonju pozornost usmerili na vonje, ki se od tega razlikujejo. Prostovoljcem so dali ovohavati po 3 stekleničke z vonjavami naenkrat. 2 med njimi sta imeli enako vonjavo, tretja pa različno. Raziskovalce je zanimalo, če bodo prostovoljci uspeli ugotoviti, katera vonjava se razlikuje od ostalih 2. Izpostavili so jih kar 264 primerom takih trojnih primerjav. Kaj so ugotovili? Najprej to, da vsi ljudje nimajo enako dober voh. Kljub različnosti v sposobnosti zaznavanja različnih vonjev pa so prostovoljci v povprečju prepoznali razliko do mere, ko so v zmesi zamenjali do 51% snovi. Nekateri pa so bili sposobni vonj razločevati še naprej, ko je v zmesi ostalo enakih še več sestavin. Na osnovi dobljenih rezultatov so raziskovalci nato izračunali, koliko vonjav lahko zazna povprečen posameznik, če bi v vzorce vključili vse možne kombinacije 128 molekul vonjav. Rezultat jim je pokazal, da vsaj 1 bilijon. Ogromno torej. Toda po mnenju vodje raziskave Andreasa Kellerja je to število skoraj zagotovo prenizko. Rezultat jim je pokazal, da vsaj 1 bilijon. Ogromno torej to, da po mnenju vodje raziskave Andreasa Kellerja je to število skoraj zagotovo prenizko. V okolju obstajajo še številne druge vonjave, ki se mešajo v nešteto vonjav, ki so jih človeški nosovi vsaj nekoč pozorno zaznavali.
Zakaj? Ker so bili naši predniki bolj odvisni od sposobnosti zanjave vonjev, kot smo danes mi. Zato lahko verjamemo, da so nos kot čutilo zagotovo bolj cenili, kot ga cenimo danes.